Poišćemo sreću od tistih stvari ki vžigaju iskrice u naših očih. Pozabimo sve tiste žalostne reči ki nam privabljaju solza v oči. Prižgimo si iskrico prazničnih dneh i zvabimo z usnic naš nasmeh. Letos se nam je pri snimanju koncerta pridružil gospod župan Edvard Mihalič. Gospod Mihalič, beseda je vaša. Lep pozdrav vsem, ki nas gledate oziroma poslušate. Žal jaz vas ne vidim. Vemo, korona je pandemija, ne moremo polniti dvorane. Upam, da bo čez leto drugače in da bomo lahko skupaj, da bomo lahko ploskali vašim nastopajočim in se bomo tukaj poveselili. Naj se zahvalim glasbeni šoli, ki je premagala teh 27 km od Murske Sobote do Rogaševec in ima tukaj podružnico. Tako da se lahko naši, pa tudi sosednji otroci, udeležujejo pač tega pouka. Mislim, da ta generacija današnja, v primerjavi z mojo generacijo, ima veliko. Mi niti elektrike nismo imeli. Glasbo sem slišal edino v cerkvi, ko so zvenele orgle. Mislim, zelo me je tisto takole, manjkalo nam je to. Ta generacija ima to vse na razpolago, upam, da jo bo znala izkoristiti. Nam ni drugega predstava, veste, da spomlad, ko je vrba, po vrbi začel sok, ko smo rekli, da je muževna, kot se slovensko pravi, ne, smo piščalke delali, veste, vrbe. Ta najbolj brihni so celo luknice delali, tako da so lahko različne tone proizvajali. In še, recimo, na sejmu smo kupovali lončene, takšni ptiček je bil, vodu si notno nalil in je potem kot da ptiček žvrgoli, tako da nas to zelo veselilo. In enkrat mi je Miklavš prinesel ustno harmoniko. Sem se precej mučil, ne, eno pesmo sem se znal zaigrati, sije, sije, sončece, kaj drugega pa ni z tega nastalo. Bolj me je zanimalo, kaj je notri, ne, in sem bil razočaran, sem razdrug, sem videl, da sam en medeninasti jeziček, sem mislil, da je marsje kaj notri. Tako da pravim, imel sem pa pozdneje zaradi tega težave. Na učiteljišče sem se vpisal, ker sem bil odličnjak, ni bilo treba delati spremnega izpita, moral sem pa delati preizkus izpetja. Zdaj si pa lahko mislite, kako je to bilo. Če ne bi v tisti leti tako rabili učitelja, jaz nikoli ne bi učitelj, ker so nekaj zmrdovali se, pa levo, desno, smo potem le dvojko dali najprej bo. Moram povedati, da pozneje, ker tudi ta glasbeni pouk na učiteljišču ni bil pravi, moram povedati. Teorijo so nas mučili. In jaz, ker se učim zlahka, sem imel glasbo 5, čeprav za petje še danes nisem. In prvo leto, ko sem učil tretji razred, se moram tudi petje poučevati in moram povedati, da mi je zelo dobro šlo, ampak zakaj? Odkril sem, da tri učenke, pa en učenec imajo odličen posluh. In jaz sem na violinu, ker to smo se mogli učiti, melodijo zaigral, oni so peli in je bilo to tako, da smo nastopali in podobno. Mar se kaj se zgodi, to pa zaradi glasbene šole, ki je tukaj pri nas, tem otrokom vi to nudite. Zato hvala vam. Vsem vam, ki nas gledate, želim, da bi uživali v tem, v teh nastopi, virtualnih nastopi, ne. Imejte lep Božič, pa lepe novoletne praznike in prihodnje leto dajmo, skupaj stopimo, premagajmo to epidemijo. Rad bi bil tukaj v dvorani z vami, da bi ploskali. Vse najboljše.
Ližata se Božić, novo leto, svako dnaž je čakaju zauzeto, kakšno nosita nam sporočilo, da le tisto bi se nam zgodilo, česar sami v sebi si želimo, česar si se najbolj veselimo. Dragi poslušalci, tudi letos smo vam učenci in učitelji glasbene šole Murska Sobota, oddelek Sveti Juri, pripravili prav posebno glasbeno voščilnico, polno pisanih, toplih, resnih in veselih melodij. Naj se dotaknejo vsakega izmed vas in vam pričarajo praznični duh posod, kamor seže naš glas.
Thank you.
naša glasbena voščilnica bi vam radi učenci in učitelji glasbene šole Murska Sobota oddelek Sveti Jurij zaželeli mirne doživete praznike in naj bo z upanjem začeto zdravo in veselo novo leto.